Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni pred malimi zasloni na tokratni oddaji o evropskih volitvah, ki bodo 9. junija, kjer smo za vas v naše goste povabili zanimive kandidate, ki kandidirajo na letošnjih evropskih volitvah. Za vas smo to soočenje pripravili dve regionalne televizije, televizija AS iz Murske Sobote ter pa SIP TV iz Dornave, ter zraven tudi sodeluje informacijska točka Europe Direct iz Pomurja. Torej, današnji večer bo znamenil dialoga, debate, različnih pogledov na določene teme, tako da vam želimo, da se usedete na fotelj in nas spremljate. Tako je z nami tukaj tudi seveda 7 kandidatov, ki si želijo priti v Evropski parlament in tako da bi za uvod te gospode tudi kar predstavil in bi kar začel z gospodom, ki prihaja iz zelene stranke, izvestne zelene stranke in je kandidat tudi za evropskega poslanca, gospod dr. Klemen Belhar, lepo pozdravljeni na tem današnjem soočenju. Lep pozdrav tudi vam. Sem vesel, da sem tukaj v Markovcih. Hvala pa. Potem naslednji gospod, ki je tudi danes na tej današnji debati, je aktualni minister in kandidat socialnih demokratov, gospod dr. Aleksander Jevšek. Lepo pozdravljen na današnjem dogodku. Lep pozdrav. Veseli me, da smo glede na sklad za regionalni razvoj tudi še enkrat v enem manjšem slovenskem kraju, bi pa rad samo pojasnil, da sem jaz sicer kandidat za evropske volitve na širšem seznamu, konvencijo imamo pa šele naslednji četrtek, kjer upam, da bom uradno potrjen. Hvala lepa. Naslednji kandidat, ki se je udeležil te današnje debate, je pa kandidat Slovenske demokratske stranke, gospod Franc Kangler, zagotovo najbolj znan tudi kot bivši župan mesta Maribor. Gospod Kangler, lepo pozdravljeni. Ja, hvala lepa, lep pozdrav tudi mojem imenu. Čeprav ni prvič kandidiran za evropskega poslanca, s kolegom Bogovičem smo že svoje moči merila pred 5 leti, tako da sem vesel, da smo prišli tudi malo na podeželje. Hvala lepa. Z nami je tudi gospod Franc Bogovič, aktualni evropski poslanec in pa kandidat Slovenske ljudske stranke za mesto evropskega poslanca. Gospod Franc Bogovič, lepo pozdravljeni. Lep dobro dan. Hvala za povabilo. Sem na to ravnico v Markovce, kjer sem tudi v preteklosti prihajal, kajti kmetijstvo je moje področje in z veseljem sem danes to z vami. Hvala lepa. Z nami je tudi kandidat za evropskega poslanca stranke oziroma Gibanja Svoboda, gospod Matej Grah, ki je tudi predsednik podmladka Svobode, tako da gospod Grah, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi z moje strani, najlepša hvala za vabilo. Moram pa reči, da če smo že ugotovili prej, da nimamo žensk med sabo, sem vesel, da je vsaj en mlad kandidat danes tukaj, tako da hvala. Hvala lepa. Torej, pogovarjali se bomo o dveh temah. Prva tema bo tako imenovani Evropski zeleni dogovor, drugi del bo pa potem tudi se bomo pogovarjali o financah. Zdaj sistem soočenja za gledalke in gledalce. Vsak od prisotnih kandidatov bo dobil vprašanje, na katerega bo imel čas, da odgovori 90 sekund. Ostali bodo lahko na to vprašanje tudi povedali svoje mnenje, tudi argumentirali v času 60 sekund, potem pa tisti, ki je dobil vprašanje, pa potem lahko tudi za zaključno mislijo v 60 sekundah tudi za zaključek odgovori. Torej, to bo za vse isto. Vmes se bodo pojavljale kake moje vprašanja, takrat bi prosil zelo kratke odgovore, za da ali za ne, tako da bomo poskušali ljudem, ki nas gledajo, čim bolj približati, kakšna so vaša mnenja o pomembnih zadevah povezanih z Evropsko unijo. Za uvod bi pa vas seveda prosil, da nekako v 90 sekundah poveste svoje mnenje, kako ocenjujete delo evropskih inštitucij v tem mandatu. Zato vas prosim, da imate na razpolago 90 sekund, ampak tu ni nobenih replik, imate pa vsi dejansko isti čas za odgovor. Toliko nekaj osnovnih informacij, bi pa zdaj kar mi začeli, pa če damo, če govorimo o zelenemu dogovoru, pa damo kar te zelenemu predstavniku zelene stranke tudi prednost, če se strinjate, gospodje, da bi začeli tukaj z moje leve, pa bi potem nadaljevali naprej.
Pa morda vaš odgovor na to vprašanje, prvo vprašanje, ki smo rekli, ni replik, ampak ima vsaki pove odgovor na to. Torej, gospod Klemen Belhar, kako vi ocenjujete delo evropskih inštitucij v tem mandatu, ki bo junija potekal? Jaz bi rekel nekaj srednjega. Začelo se ni najboljše. Namreč za predsednico Evropske komisije je bila izbrana gospa, ki ni bila izvoljena na evropskih volitvah. Stranke so predstavile svoje tako imenovane špicen kandidate. Pričakovalo se je, da bo eden od teh zasedel to mesto, pa ga ni. To kaže na nek demokratičen primanjkljaj v Evropski uniji, za katerega bi bilo dobro, če bi ga presegali ob teh volitvah. In mislim, da to ni bila najboljša popotnica. Kar je vzbuja majčkan optimizma je to, da so bili narejeni nekateri koraki v smeri zelenega prehoda. Po naše premalo, zato so bila tudi glasovanja zelenih tako usmerjena, da nekaterih stvari naši poslanci niso podprli, ampak nekatere stvari so bile vse narejene. Ni bilo dogovora jasnega, kako ravnati z migranti, kršijo se šengelska pravila, še vedno obstajajo meje, kjer moramo kazati osebne izkaznice ali pa potne liste in nismo prišli do tega, da bi oblikovali Evropsko unijo. In točno to se obetamo naprej. Bolj povezano Evropo, bolj demokratično, energetsko povezano in pa Evropo, ki bo imela neko svojo jasno zunanjo politiko. Hvala lepa. Morda nisem še povedal, tam imate uro in kolega Bernard bo poskrbel, da bo čas vsem enako odmerjen, tako bi vas prosil, če se tega časa, ki vam je namenjen, tudi držite. Toliko samo. Gospod Jevšek, vi ste veliko na poti tudi v Bruslju. Kako vi gledate na delovanje teh evropskih inštitucij v tem mandatu? Ja, treba je ločiti delovanje parlamenta, delovanje komisije in delovanje posameznih direktoratov znotraj komisije. Jaz mislim, da je parlament svoje delo dobro opravil, zaradi tega, ker v parlamentu velja demokracija, različne politične opcije in različna mnenja. In v okviru teh različnosti smo dobili dobre politične odločitve. Drugo je pa komisija. Tukaj pa moram biti kritičen, zaradi tega, ker se je v času energetske krize komisija zelo slabo odzvala. To je dokaz, kako je evropski trg pravzaprav neenoten in vsaka država, predvsem tiste večje, so reševale svoje situacije za sebe, kar bi kot evropejc pričakoval, da rešujemo zadeve in situacijo v zvezi z energetsko krizo skupaj. Tudi Slovenija se je mogla v tem okviru znajti, naši ministrice in ministri so se vozili po svetu in iskali najugodnejši plin in druge variante, kar je seveda nasprotju z načeli Evropske unije. Lahko pa pohvalim delo znotraj DG Regio, to je znotraj komisije, ki je zadolžena za kohezijo regionalni razvoj. Posebej pa v delu, kjer smo pričakovali in tudi dobili zelo izdatno mednarodno pomoč, ko smo bili deležni poplav v avgustu lanskega leta. Mehanizem čezmejnega sodelovanja na področju zaščite in reševanja pa je dokaz, da je Evropa dobra, suverena in da si zna pomagati. Hvala lepa, gospod Jevšek. Gospod Kangler, vi ste bili dejansko del prejšnje vlade, gospoda Janša. Takrat ste zagotovo imeli za temi inštitucijami tudi ogromno kakšnih komunikacij, sestankov, sodelovali ste verjetno z njimi. Pa morda še vaš pogled na delovanje teh inštitucij? No, bil sem enkrat na mesto gospoda Hojsa na svetu ministru, na izrednem zasedanju v Bruslju. Poglejte, potrebno je tu povdariti, da se je v prejšnjem mandatu, oziroma v tem mandatu Evropa znašla pred velikimi izzivi. Največji izziv, ki je bil v tem trenutku, kot ste tudi omenili, v Janševi vladi, je bil problem COVID. COVID v Evropi in v svetu in borba z COVIDom. Tukaj ni bilo lahko in na nek način Evropa bi lahko malo drugače odreagirala na nekatere ukrepe. Znašli smo se v času, ko je Velika Britanija je izstopila iz Evropske unije. Potem se je zgodila vojna, energetska kriza, kot je gospod Jevšek dejal, se je zgodila in tukaj je morala Evropa najti svoje poteze, da je zagotovila energetsko učinkovito delovanje evropskega gospodarstva, ki je vezano. Zelo je tudi bremenilo Evropsko unijo problem migracij. Posledica iz leta 2015, ko je odprla meje
nemška predsednica Merklova. Te posledice so še danes, te migracije niso politične migracije, niso delovne. Tukaj se vidi, da imamo v Evropi velik problem, različne poglede. Predvsem pa je tudi na nek način nekatere blokade, ki so se zgodile glede nekaterih evropskih sredstev proti Mačarski, nekaj tudi proti Poljski, na nek način dalo vedeti in jasno, da bo potrebno v Evropi veliko več dialoga in dogovora. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Bogovič, vi ste bili, oziroma ste še vedno aktualni poslanec v Evropskem parlamentu, pa še mogoče vaš pogled na delovanje teh institucij. Ja, hvala. Drugi mandat sem sedaj v Evropskem parlamentu, odblizu spremljam delovanje Evropske unije in za ta mandat je zagotovo značilno to, kar so kolegi že dejali, mandat velikih pretresov, kriz. COVID je na začetku povzročil malce nejasnosti in tudi zmede, vendar pa na kraju lahko mirno rečem, da je Evropa pomagala, da se je skupno delovali od nabav materialov, cepiva, raziskav do nazadnje tudi oskrbe bolnih v drugih državah. Tako da tu mislim, da lahko pozitivno obkljukamo. Vojna v Ukrajini je tudi dala enoten odziv Evropske unije, obsodba vojne, obsodba Rusije kot agresora in na drugi strani tudi pomoč Ukrajini, da lahko preživi gospodarsko in pa tudi seveda vojaško. Problemi so nastali kasneje pri sami energetski krizi, ki je posledica te vojne, hkrati pa je pokazala veliko ranljivost Evrope na tem področju, pa tudi zelo veliko napak v preteklosti, predvsem napačne odločitve nemške vlade na področju energetike, ki je pristala, ne vem, na zapiranje jedrskih elektrarn, istočasno pa odpirala nove tovarne lignita, rudnike lignita. Tako da tu vidimo, da je veliko problemov. Vojaška unija je nekaj novega, kar se Evropa zaveda, tako da v nadaljevanju bo zagotovo še kar nekaj stvari, ki bo potrebno na evropskem nivoju poenotiti. Tudi migrantski pakt je bil na konc koncu le sprejet v Evropskem parlamentu, tako da čaka nas še zelo veliko izzivov na teh najtežjih področjih. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Grah, koliko vem, ste vi tudi kar precejkrat v Bruslju, pa morda še, vi ste mlajša generacija, še moče vaš pogled na delovanje teh evropskih inštitucij. Res je, tudi večkrat obiščem Bruselj kot mednarodni sekretar stranke, pa vendarle, predhodniki so večinoma že rekli, če celotno sliko pogledamo, kakšni situaciji je bil ta petletni mandat, s kakšnimi krizami se je dejansko Evropska unija soočila, na eni strani energetska kriza, kjer moram poudariti, da je tudi Slovenija odigrala pomembno vlogo, potem seveda agresija Rusije na Ukrajino, pa ne smemo seveda pozabiti, da tudi migracijski pakt je zelo pomembna zadeva. Pa vendarle, kot mlad predstavnik se Bruslju vedno zavzemam predvsem za dve stvari. Premalo smo drzni na eni izmed tematik, ki jih bomo danes obravnavali, to je zeleni dogovor, pa po drugi strani sem zelo kritičen do trenutno sprejetega, podpiram, da je sprejet migracijski pakt, pa vendarle, lahko bi šli korak dlje, lahko bi bili bolj drzni, namreč te potrebe bodo vedno večje. Tako da o energetskem oziroma o zelenem dogovoru danes zdaj več ne bi, ker bomo šli kasneje, tako da lahko ocenim, da ta mandat je bil pozitiven, tako strani Evropskega parlamenta in Evropske komisije, je potrebno poudariti tudi to, da je gospod Lenarčič vseeno odigral pomembno vlogo tudi pri požaru na Krasu in pa tudi pri sanaciji, ki je zdaj v teku. Hvala lepa, gospod Grah. Torej, prvo uvod smo nekako upravili, sedaj pa gremo na vprašanja, na teme. Torej, prva tema je Evropski zeleni dogovor, pa prvo vprašanje za vas, gospod Klemen Belhar. Koliko so cilji Evropskega zelenega dogovora sploh realno dosegljivi? Mislim, da ni to v resnici vprašanje. Realni cilji, ki bi si jih morali zadati in jih dosežiti, bi morali biti višji, kot jih prinaša Evropski zeleni dogovor. Namreč Evropski zeleni dogovor, ali pa če rečem širše zeleni prihod, je vprašanje, ki je civilizacijsko, ki je človeško, ki je planetarno in ta izziv je pred nami in se ga moramo lotiti tako ali drugače. To bomo morali vsi razumeti. Kar bi še dodal je, da je to nekaj, kar je nujno in kar bo najceneje. Namreč lanska škoda poplav, ki je posledica zelo verjetno
globalnega segrevanja, razmer, ki nas čakajo, te posledice so, govorijo celo o 10 milijardah škode. A bomo vsakih nekaj let v Sloveniji plačevali te milijarde? Zato, ker se ne lotimo zelenega prehoda. Zato pravim, da je to nekaj, kar bo absolutno nujno. To, da še vedno ustrajamo ali nekateri ustrajajo in načrtujejo uporabo fosilnih goriv, nas bo stalo veliko v denarju in še več nas bo stalo v tem, koliko migrantov bo prišlo v Evropo in kakšno bo naše življenje tukaj. To bi morali preprečiti z bolj zavezojočim in bolj drznim, bolj pogumnim zelenim dogovorom. Hvala lepa, gospod Belhar. Še morda gospod Jevšek, na to vprašanje, vi ste v vladi, kako vi gledate za implementacijo tega zelenega dogovora? Zelen dogovor nikakor ne more biti vprašanje. Zelen dogovor je dejstvo in zelenega dogovora se bomo mogli in se ga lotevamo. Samo vprašanje, po kateri poti in na kakšen način. Mogoče tudi razmere na globalnem področju ne omogočajo, da bi cilje, ki so bili postavljeni, takoj uresničili. Vendar se uresničuje tudi v Sloveniji. Mi pravzaprav prestrukturiramo že premogovniške regije Zasavje in pa Šaleško dolino z skladom za pravičen prehod v višini 270 milijonov evrov. Vendar, zeleni dogovor ne sme biti na škodo malih ljudi, na škodo ranljivih skupin, na škodo malih podjetij in na škodo kmetov. Zelen dogovor mora biti premišljen, ni pa vprašanje da ali ne, ker vprašanje moramo ga speljati. Hvala lepa. Gospod Kangler, bomo v Evropi do leta 2050 podnebno neutralni, kot je to cilj Evropskega zelenega dogovora? Mislim, da smo lahko neutralni, ampak tukaj nas čaka težka pot, glede na vprašanje in dogovore, ki smo jih slišali. Moramo reči, da posledica zelenega dogovora je posledica nemške vlade, zelenih in socialistov, ki so najbolj vplivali na sprejem takšnega dogovora, čeprav so po moji oceni naredili največ škode prav nemškemu gospodarstvu, ko so sprejeli, da leta 2035 ne bi več imeli avtomobilov na notranje izgorevanje. To ne gre, čeprav Evropa povzroči najmanj emisij CO2, ena Kitajska 10-krat ali pa 50-krat več kot Evropa in gospod izvestnik trdi, da na ta način, če bi se držali zelenega dogovora, da bomo preprečili poplave Slovenije, to ne drži. Zeleni dogovor ne rešuje poplav. Poplave rešujejo pristopi, urejanje in na nek način hodovurnikov in podobnih stvari. Vremenske razmere pa so takšne, kot so. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Bogovič, eden izmed cilja Evropskega zelenega dogovora je tudi pripravljen na 55, torej, da bi za 55% manj imeli emisij toplogrednih plinov do leta 2030. Se bo ta cilj dosegal? Pri zelenem dogovoru, ki je odgovor na podnebne spremembe, najprej povem zelo jasno, da sploh ne polemiziramo o tem, ali je to potrebno ali ne. Tako kot je bilo rečeno, podnebne spremembe so tu in na to moramo odgovarjati. Odgovarjati pa moramo na takšen način, da bomo dosegli realne cilje, ki so potrebni, to je zmanjšanje toplogrednih plinov, izpusta toplogrednih plinov. In v zelenem dogovoru, kot je bil predlagan strani komisije na začetku, je bilo cela vrsta tudi napak za moje pojme, od tega, ne vem, da se ni podpirali jedrske energije, na koncu se je priznali jedrske energije, ta status zelene energije in z ukrepi, kot je bilo ukinitev motorjev z notranjim izgorevanjem, problema ne bomo rešili. Pozabljamo, da so izpusti evropski, to pogledni plinov v Evropi okoli 7% globalnih, Kitajska ima 30%, zato upam, da bodo tudi ostali deli sveta sledili Evropi, kajti na nasprotnem primeru bomo mi na tej poti neuspešni. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Grah, a ni epidemija COVID-a naredila največ, kajti v času epidemije COVID se je najbolj zmanjšalo izpust toplogrednih plinov? Vidimo, da sedaj spet narašča. Kako vi gledate na to? Drži, pa vseeno bi se mogoče na predhodnike navezal. 2,50 je realni cilj, glede na to, da Kitajska ima za svoj cilj 2,60, mislim, da to ne more biti nikakor sporno. Zdaj, kar se tiče vodotokov, urejanja in pa potokov, seveda, s tem se v Sloveniji ni ukvarjal noben 15 let, tako da tudi to se moramo naliti čistega vina. Jaz mislim, da cilji zelenega dogovora ne samo, da so dosegljivi, ampak morajo biti nujni.
Če ne bomo šli po tej poti, poglejte, ljudje smo seveda vedno proti nekim velikim spremembam, ampak nekoč smo se tudi ljudje spraševali, ali bomo živeli, ali bomo ustvarili skupnost, v kateri bomo živeli v miru in v kateri bomo živeli povezani. In jaz mislim, da tukaj, na tem mestu, se moramo zavedati, da veliko hujše posledice bodo, če ne bomo ukrepali proti temu in če se ne bomo borili proti podnebnim spremembam. In mora to biti ključno vodilo in moramo biti na tem področju res drzni. Hvala lepa, gospod Grah. Gospod Belhar, tam je bilo tudi od gospoda Kanglera nekaj očitkov, pa še vaš pogled na te trditve. Ja, jaz bom vzel ubran predvsem zelene tam, kjer so v vladah. To, o čemer je govoril gospod Kangler. Namreč mi ta hip živimo posledice vlad, ki so jih vodili v glavnem pripadniki Evropske ljudske stranke. Nemčija se zdaj spopada s tistim, kar je naredil kancler Schröder in potem zlasti kanclerka Merkel. In zdaj socialisti in zeleni rešujejo te težave. Bomo videli, kje bo Nemčija čez 10 let. Samo Schröder je bil rdeče. Ja, res je. Res je. Pa te je bil z Joško Fischer v koaliciji. Tako. Ampak vendarle Nemčija je stavila na plin in zdaj plačuje posledice te stave na Rusijo in na plin. Podobno se dogaja v Avstriji, kjer pa so zeleni močnejši in se že kažejo rezultate. Podobno je na Irskem. In to moramo razumeti. V Evropi tudi živimo tisto, kar počne Evropska ljudska stranka in kar počnejo socialisti. Oni so v koaliciji. Okay. Hvala lepa. Gremo sedaj na naslednje vprašanje. Malo bomo mešano šli, zdaj bomo začeli z gospodom Bogovičem, vse boste vsi prišli na vrsto brez skrbi, da ne bomo šli tako po vrsti, ker bo malo mešano. Gospod Bogovič, kakšen je vpliv evropskega zelenega dogovora na konkurenčnost evropskega gospodarstva? Torej vidimo, ne, če tako zdaj povem, ne, pri nekem konkurenčnem gospodarstvu moraš imeti surovine, moraš imeti energente, pa moraš imeti delovno silo. Evropa nima surovin, poceni energenta nimamo, ker so plin pač prepovedali načeloma, ne. Delovna sila je pa tako, ne. Se mi zdi, da se ljudem drago je, no, kako bi tako rekel, no, nekaj drugega. Tako da, koliko smo še lahko mi tu konkurenčni, no, prek zelenega dogovora? Ne? Ja, bom kar nadaljeval tam, kjer je gospod iz zelenih končal. Zeleni se je v Nemčiji pogledal v ogledalo, v času te krize so podpirali odpiranje rudnika lignita, to je njihova ministrica podpirala, in hkrati protestirali za zaprtje jedrskih elektrarn in izpusti toplogrednih plinov v Nemčiji so 400 gramov CO2 na kilovatno uro. Cena energije je ena izmed najdražjih in energija je ključni razlog za padec konkurenčnosti evropskem gospodarstvu. Poleg že teh omenjenih dejstev, da Evropa nima dostopa do kritičnih materialov in po drugi strani neke ideologije. Recimo ideologija, ki je bila še danes v direktivi obnovljivih virov, je, da se meri procent obnovljivih virov v končni porabi, ne količina izpustov. In recimo zopet Nemčija je potem boljša od Francije, ki pa ima desetkrat niže izpuste. Tako da je konkurenčnost gospodarstva v veliki meri odvisna od konkurenčne cene električne energije, jedrska energija igra tu pomembno vlogo, sem ponosen na to, da sem pripravil poročilo jedrski energiji, ki je dobilo dvotretinsko podporo, od tu naprej zagotoviti materijale, res pa je, da v Evropi so plače visoke in da je tudi naš standard relativno visok. In področju konkurenčnosti bo v naslednjem mandatu zagotovo potrebno nameniti zelo veliko pozornosti in kot sem že dejal, sam vidim ključen razlog v predrage energije v Evropi, ki nas stane veliko tako v industriji, kot tudi ljudje, ki vedno teže plačujejo račune in so v tako imenovani energetski revščini. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Grah, kako je lahko EU konkurenčna, če pa smo izgubili poceni energent ruski plin? Ni problem, da smo ga izgubili. Zdaj se prilagajamo in to smo v tem času dokazali. Kar se tiče konkurenčnosti trga, seveda bo nekje zelenim dogovorom nastalo, da ne bomo konkurenčni na določenih segmentih, ampak najbolj nekonkurenčni smo ravno tam, kar uvažamo in tega nikoli ne bomo imeli. Zato je zdaj čas, da Evropska unija nastavi temelje, da bo šlo vse v smeri zelene ideje, da bo šlo v zeleno inovativnost. Ravno to je lahko naš produkt, ki ga bomo tudi kot Evropa prodajali na koncu koncev.
Nekateri produkti se bodo zagotovo podražili zaradi tega, ker bomo to dosegli. Ampak to so produkti preteklosti. Dajmo se osredotočiti na tisto, kar nam bo lahko prineslo dodano vrednost in tako bomo postali tudi zgled ostalim državam po svetu. Hvala lepa. Gospod Belhar, kje vi vidite to konkurenčnost pri tem zelenem dogovoru? Prej ste ga zagovarjali, pa še morda vaš pogled, kje so tu prednosti? Tako bom rekel, konkurenčnosti ne prinaša poceni energija. Ljudje naj se vprašajo, a rajši živijo v Rusiji, Nigeriji, Venezueli, Turkmenistanu, Azerbajdžanu, a rajši živijo v Švici, Avstriji, Irski, na Danskem in na Norveškem. In te države, razen normiške, nimajo poceni energije, pa vendarle so najbolj uspešne. Zato, ker uspešno stavijo na najpomembnejši vir, ki ga imamo kot ljudje in to smo ljudje. Vložek v inovativnost, vložek v industrijo, ki prinaša dodano vrednost, v nek nov gospodarski razvoj, to bo tisto, kar bo prineslo konkurenčnost Evropske unije. Ne zgolj poceni energenti za umazano industrijo, za slabe plače. Mi se moramo v Sloveniji vprašati, a bomo hodili proti Danski, pa proti Švedski, a proti Bolgariji. Hvala lepa. Gospod Jevšek, kje smo? Vi ste torej v vlade, ste minister. Torej, kje vi nekako vidite, da je še sploh Evropa lahko konkurenčna, glede na to stanje, ki je trenutno? Torej, najprej zadnjič, ko sem se peljal iz Trojan proti Mariboru in je snežilo in je v ene dneve upadla temperatura za 26 stopinj, se nismo vprašali, so odkrivi SDS, Ljudska stranka, Svobodnjaki ali pa SD, ampak sem se najdel tukaj kot zemljan, da smo tukaj krivi mi. To je ena stvar. Druga stvar, najdraža je tista energija, ki je nimaš. Se pravi, samozadostnost je najboljši odgovor na konkurenčnost. In mi moramo za samozadostno dovolj obnovljivih virov energije na sekundarni ravni in na primarni kot strateški vir energije, jedrska energija, delati naprej. In ni res, da se ne dela. Poglejte, veliko obnovljivih virov energije že imamo vzpostavljenih v Sloveniji in Slovenija na dobri poti. Mi smo očistili reke, mi smo tudi očistili nekatere železarska mesta, sami skajami zraven na Koroškem in ravno na Koroškem so včasih bile zadimljene, ko so delali železarji, danes je to čisto lepo mesto. Hvala lepa, gospod Jevšek. Gospod Kongler, kje lahko mi, recimo, Amerikancem konkuriramo? Če pa nam prodajo 7-krat dražji plin, kot bi pa ga dobili iz Rusije. Vi ste vprašal, kako smo lahko konkurenčni v Evropi glede zelenega prehoda. Če bom zvoljen za evropskega poslanca, bom naredil vse, da končno enkrat Evropa ukine kupone CO2. Potrebno se vprašati, kdo je tisti, ki služi na račun kuponov CO2. Potrebno se vprašati, koliko so v Sloveniji slovenska gospodarstva obremenjena zaradi kuponov CO2. To mora Evropska unija ukiniti, pa ne na drugačen način zagotovi, da se bodo podjetja in evropsko gospodarstvo držalo nekega dogovora pa nekih sprejetih sporazumov. Imate mogoče predlog na kakšen način? Ta, če je zapredpisan zakon, potem se ga drži, ne pa da ti Evropska unija dopušča, da kupiš kupone CO2 in da lahko spuščaš več emisij v zrak. Kdo pa prodaja te kupone in mešetari z njimi, kar pogledamo, kam spada in tukaj ne gre, veste, za 1 milijardo ali pa 2, niti ne v Sloveniji. Če bi v Evropi prešteli finančno konstrukcijo, koliko znese v enem letu znesek in koliko pride na evropske kupone CO2, bi lahko govorili o milijardah, ne o milijardah. Hvala lepa, gospod Kongler. Gospod Bogovič, še vaša zaključna beseda, to je bilo kar, so bila zanimiva mnenja, pa še mogoče še vaš pogled na to, kar so vaši predhodniki povedali. Lejte, smo zelo blizu Kidričevega, ki je lansko leto moral zapreti proizvodno aluminija zaradi predrage energije. Zgubivamo bazno industrijo, ki daje tudi zelo veliko inovativnih produktov, po drugi strani pa zdaj uvažamo aluminij, ki je 3-krat bolj obremenjen za CO2 izpusti, kot smo ga proizvajali v Kidričevem. Če pa moramo pogled proti komu usmeriti, ga jaz veseljem usmerim proti Finski,
proti Švedski, kjer je kombinacija virov obnovljivi viri plus jedrska energija. In to so tiste države, ki so zaradi pravih teh konceptov tudi ohranile industrijo. In v Evropi se danes industrija seli proti Skandinaviji, delno še v Franciji, ampak večina proti Skandinaviji, ki za hitrim razvojem obnovljivih virov in jedrske energije ima na koncu konkurenčno ceno in to daje osnovo za njihov razvoj, poleg inovativnosti, ki je v vsakem primeru pa temelj vsakega razvoja. Torej, jaz bi zdaj, ker ste omenili jedrsko energijo, imam jaz za to eno vprašanje, pa bi prosil, da odgovorite za da ali ne, oziroma zelo kratko. A je jedrska energija res zelena? Pa Bogovič, začnemo z vami. Kako vi gledate to? Z dvotretinsko večino mi je podprlo to moje poročilo Evropski parlament, da to je zelena energija, ki je zdaj v enakem rangu z ostalimi viri obnovljivih virov energije in končno je srečala pamet to številne po Evropi. Hvala. Nekateri pa še vztrajajo na drugačnem mnenju. Hvala. Gospod Kangler, jedrska energija je zelena ali ni? Za mene osebno in za našo stranko je zelena, zato smo tudi predlagali, da bi Sloveniji čim prej sprejeli odločitev o referendumu o drugem bloku gradnje v Krškem. To, kar pa kolega Bogovič želel, pa pogledajte Nemčijo. Nemčija je zaprla vse jedrske elektrarne. Glede na okoliščine in dogodke v Evropi, sedaj razmišlja, da jih odpre. Tako da, da je. V Fukušimi, pa v Černobili, pa ni bilo ravno videti, da bi bila jedrska energija. Sledica je bil tam zeleno. Potres, pa cunamija. Dobro. Okay. Okay. Gospod Jevšek, koliko je zelena energija? Marca je bil vrh, kjer je 37 držav soglasno ugotovilo, med njimi tudi Slovenija, da je jedrska energija zelena energija. Ampak z velikim poudarkom na varnost in z velikim poudarkom na obnovljivih virih energije, ki naj bodo vedno bolj dopolnjevalna, dopolnjavni vir energije, jedrski energiji in ko jo bomo dosegli, ko bomo dosegli cilje, potem bo tudi lahko čas, da jedrsko energijo ugasnemo. Hvala lepa. Gospod, koliko je jedrska zelena energija? Bolj zelena je kot fosilna goriva in precej manj zelena kot obnovljivi viri energije. Zato je potrebno vse narediti, da uporabljamo čim bolj obnovljive vire energije. V Sloveniji nuklearko imamo, mislim, da moramo to uporabljati do konca njene življenjske dobe, mislim pa, da je prepozno, da bi šli v nov tak projekt, prepozno zlasti za zeleni prehod. Tisti, ki nameravajo to storiti, so kakšnih 15 do 20 let prepozni. Zato smo mi do tega projekta izjemno kritični. Hvala lepa. Pa še gospod Grah, še vaš pogled, koliko je ta jedrska energija zelena? Jedrska energija je zelena in to tudi zagovarjamo. Podpiram tudi referendum, kjer volivci odločijo, ali si želijo to, naj ljudstvo pove, ampak pod enim pogojem, ko bodo že neke meritve in podatki, na kateri se bodo lahko odločili in pa seveda ti merljivi podatki bodo potem tudi preprečili, da se slučajno ne ponovi T6, kar je izrednega pomena, namreč to je bil madež. Jaz sem bil še zelo mlad, ampak se ga še kako dobro spomnim. Pa je sploh možno to v Sloveniji preprečiti, da bi se zgodil te šest? Verjamem, da. Sanacijska poplave in zdaj ta postopek je primer tega, kako se to lahko izvede. Hvala lepa. Zdaj pa gremo na naslednje vprašanje. To je pa za vas, gospod Kangler. Kako prepričati ostale globalne akterje, da zasleduje podobne ambiciozne cilje kot Evropska unija? Kajti, če gledamo Evropsko unijo, lahko smo mi totalno neutralni, ne spuščamo nobenih toplotnih, toplogrednih plinov, nič, ampak to se vpliva kome na kolikih 5-6% ljudi, ker nas je na svete 8 milijard ljudi, nas je pa koliko 420 v Evropski uniji. Torej, jaz mislim, kako bo trebalo se z onimi tudi dogovoriti, če želimo kaj spremeniti, pa mogoče, ja, kako bi vi prepričali ostale akterje, Kitajsko, Ameriko, Indijo, no, tako naprej? To je pa ena rak rana Evropske unije, ki je potrebno na zunanji politiki vložiti veliko več energije. Sam vrh G7 je zelo pomemben za odločanje in sprejemanje takih odločitev, glede nekaterih odločitev gospodarstva v Ameriki in v Bližnjem vzhodu in Aziji. Kitajska je tu pomemben faktor in jaz mislim, da bo morala Evropska unija na zunanji politiki, predvsem pa na usklajevanju glede vprašanja, ki ste ga danes postavili, veliko več narediti. Da se to ne bo dogajalo, kot se je doslej dogajalo, da nekateri se držimo in sprejemamo zelene prehode,
drugi, ki povzročajo pa petkrat več, ne, misij v zraku, pa sledijo počasi ali pa gledajo daleč na našo Evropo, na staro celino. To bo potrebno pač narediti, uskladiti in tu ni lahka naloga, tu bo potrebno vložiti veliko energije. Poglejte, jaz sem vesel, da nismo, ali pa da spet slovenski kmeti ali pa vsi evropski kmeti niso krivi in tiste krave, da bi povzročile največ izpusta CO2 v zrak, so to, ker pač imajo krave. In tudi evropska gospodarske družbe so zelo prešle na zmanjšanje teh emisij in nevarnih plinov, pri čemer pa ni zaslediti, da bi Amerika zaradi konkurenčnosti sledila potrebam v svetu. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Jevšek, videli smo lani to podnebno konferenco v Dubaju, na kak način se to odvijalo, pa je tem šejkom sploh v interesu, da bi se odrekli nafte in tem ogromnim količinam denarja, ki pritekajo v njihove kraje. To me sprašujete po predvčerajšnji nevihti v Dubaju, kjer je dež zalil praktično tako bogato mesto in deželo, ki se ponaša za tako proizvodnjo. Sprašujete, kako prepričati. Naravne katastrofe bodo tudi te države prepričale, da je potrebno nekaj narediti, ampak ker žal v realnem svetu trg uravnava to, kar se dogaja, to, kar se proizvaja in na kakšen način se proizvaja, mora zelena proizvodnja postati konkurenčna. In zamazana proizvodnja mora postati nekonkurenčna. In to so vzvodi, preko katerih pravzaprav bomo čim prej dosegli za to, da se bodo tudi tisti, kamor med drugim tudi Evropa izvaža umazano industrijo in uvaža CO2 za dražjimi izdelki, zavedali, da je potrebno preiti na obnovljive vire energije, preiti na zeleno. Gospod Belhar, kako bi vi Kitajsko zmotivirali, da bi šla po poti Evrope in tega zelenega dogovora, namesto tega pa kupuje, ne vem, ruski plin, pa še kaj drugega, ima skoraj trikrat več izpustov toplogrednih plinov kot Evropska unija. Kako bi nekako njih prepričali? Dve stvari sta pri tem pomembni, preden pridem do tega, kako jih prepričati. Prvič to, da velik del porabe Kitajske oziroma njihovih izpustov CO2 je v naši porabi. Namreč oni izvažajo izdelke k nam in mi porabljamo te izdelke. In zato imajo oni velike izpuste. Če bi oni delali izdelke predvsem zase, bi bili ti izpusti neznansko manjši in Kitajska ima precej ambiciozne podnebne cilje, ki jih bo verjetno dosegla prej in lažje kot Evropska unija. Tako da ne vem, če jih je treba prepričevati. Gre samo za obdobje, ko oni še delajo, kar delajo, če se bodo držali lastnih ciljev, nas bodo preprosto prehiteli. Ker nas bodo prehiteli v podnebnih ciljih, bodo imeli strateško prednost in nas bodo in nas že gospodarsko prehitivali. Hvala lepa. Gospod Groh, v Združenih državah Amerike živi manj prebivalcev kot v Evropski uniji, izpustijo pa več toplogrednih plinov v ozračje kot, bom rekel, mi v Evropski uniji. Kako Amerikance prepričati, da naj obrnejo krmilo svojega plovila, da bodo šli v smeri Evropske unije? To, kar je gospod Jevšek rekel, je res. Te bogate države, ki katerim se dogaja isto, zdaj, kar sem videl v Dubaju, imajo moralno dolžnost, da to naredijo, da gredo po tej poti podnebne neutralnosti. Ampak da se vrne nazaj. Zakaj mora Evropska unija postati vzgled na tej točki? Imamo 440 milijonov prebivalcev v Evropski uniji, smo nadpoprečno bogati, torej smo najbolj bogata, recimo, ta entiteta na svetu. Mi moramo postavljati zgled. To je Evropska unija, na primer, naredila s področjem lesa, ker smo postavili standarde in produkti, če smo najbogatejša regija, se želijo prodajati na našem trgu. Če postaviš standarde, jih bodo želeli tu prodajati in se bodo mogli temu prilagoditi. In to je edino vodilo, kako lahko to dosežemo. Različne konference, podnebne konference lahko dosežejo minimalen učinek, ne verjamem pa, da bomo bodi si Američane, bodi si katerekoli druge na ta način prepričali, lahko pa nastavljamo zgled, kot sem rekel, in to je, mislim, edina pot. Hvala lepa. Gospod Bogovič, vi ste bili v Evropskem parlamentu, pa
zagotovo ste poskušali kaj s temi prek, bom rekel, parlamenta, pa komisije, ste jih poskušali vedno kako prepričati, kakvi so bili tukaj dogovori, kako so bili kaj odzivi in podobno. Lejte, to je osnovni mehanizem CBAM, se imenuje, da se obdavči produkte, ki pridijo v Evropsko unijo na oglik, če niso bili prej obdavčeni doma in so povzročali. Tako da to gre tudi za prav direktivo na tem področju. Sicer pa številke so zelo zgovorne. Od leta 1990 je Evropa za približno 30% zmanjšala izpuste, svetovno so se za 35% povečali. Kitajska je leta 2022 zgradila toliko termoelektran, ki imajo enako moč, kot je 150 krških nuklearke. Druga resnica je tudi to, da Kitajska zelo pospešeno gradi nuklearke, gradi tudi obnovljive vire energije in imajo svoj cilj do leta 2060, da postanejo nekaj podobne kot Evropa do 2050. Zame je to ključno vprašanje, ali bomo mi znali naš tempo dekarbonizacije uskladiti z konkurenčnostjo, da ne bomo na poti omagali in bomo praktično zgubili te prednosti, ki smo jih imeli v preteklosti. In zagotovo Evropa je vzgled celemu svetu, bo pa potrebno še veliko napora, da se ostali intenzivno pridružijo na tej poti. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Kangler, sedaj imate še vi to zaključno besedo. Ne, zadnjo besedo. Zadnjo, imate zadnjo besedo to. Ker je krog zaključen, zdaj imate še minuto, še imate, da lahko še poveste. No, se upravičujem. No, zanimivo je to, ne, če smem malo replicirati našemu kolegu iz Svobode, ko je rekel, nekateri ukrepi ljudje lesa, doma pa imamo vlado, ki bi na nek način ali pa je želela preprečiti uporabo biomase kot zeleno energijo. To ne gre, to je lih tak, če bi rekel, da pohorci najprej idejo na elektriko, okrop k sebe pa imajo bukov les. To je dokaz več, kaj se nam dogaja doma in v Evropi. Tako kot je tudi kolega Bogovič dejal, vprašanje je, če bomo vzdržali ta tempo zelenega prehoda in ob tem, ko se bo dogajal zeleni prehod, ostali konkurenčni, tako Kitajski, kot tudi v Ameriki. Predvsem pa moramo biti konkurenčni, če ne bomo konkurenčni, bomo jutri imeli kitajsko hrano v Sloveniji in v Evropi, pa gensko spremenjeno hrano v Evropi iz Amerike in to je resen problem. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Jevšek, zdaj pa naslednje vprašanje. Gremo sedaj pod finance, to je naslednja zadeva, tu še imamo za vas pripravljene dve te vprašanje. Pa gospod Jevšek, ali in koliko je evropski zeleni dogovor sploh finančno vzdržen? Ker to vseeno stane nekaj, ne? Pa ne tako malo. Seveda stane. In to približno 700 milijard na leto. Kdo bo to plačal? Mi bomo to plačali. Evropejci bomo to plačali, ker zelen dogovor bomo morali zaradi razlogov, ki smo jih pojasnjevali, narediti. Seveda je pa zdaj vprašanje, koliko namenjamo v Sloveniji denarja za zeleni dogovor, zelo veliko. 800 milijonov evrov v kohezijskem obdobju 2021-2027 samo za zelen dogovor, za zelene projekte. In vključujoč tudi to, še 760 milijonov evrov 2021-2027 za znanost, inovativnost, inovacije, povezane tudi z zelenim dogovorom. Ampak veste, denar sam ni vedno problem. Problem je zavest, problem so projekti in problem je, kako smo pripravljeni reagirati, kako smo pripravljeni to narediti. In to je večji problem kot denar. Denar pravzaprav se mora najti na evropskem in na, v slovenskem prostoru. Včeraj je na gospodarski zbornici dr. Jože P. Damjan zelo nazorno prikazal, da obnovljivi viri energije so dragi, so dražji od klasičnih virov energije. Seveda so. Ampak kaj je zdaj več vredno? Denar ali naš planet ali naša življenja nas in tistih, ki prihajajo za nami? To se vprašamo. Pri vrednosti. Hvala lepa, gospod Jevšek. Gospod Belhar, je to, kot si vi želite za ta zeleni dogovor, dovolj financ na razpolago, da se bodo dosegli cilji? Mora jih biti. To je nekaj, kar moramo narediti. In zdaj, ko rečemo, da je, še enkrat ponavljam, da je zeleni prehod drag, ja je drag, ampak vse ostalo je bistveno, bistveno in bom še enkrat rekel, bistveno dražje. Tako da pri tem nimamo izbire. Mislim, da v Sloveniji se nam
splača še posebej podpirati zeleni prihod. Namreč zeleni prihod je tudi gospodarska priložnost. Mi, če lovimo s tem tempom najbolj razvite države, jih bomo ujeli nekje čez 200 let. Zgoditi se mora nekaj prelomnega, da mi se razvijemo tako, da se bomo uvrščali med najbogatejše države. Po naše je prav zeleni prihod ta priložnost. Tukaj, če bomo pametni, če bomo hitri, če bomo pravilno investirali denar, ki ga moramo, smo lahko uvrščeni dokaj kmalu med najbolj razvite države v Evropski uniji in tudi na svetu. Hvala lepa. Gremo zdaj k gospodu Grahu. Še koliko stane ta zeleni dogovor? Pa ni bojazen, da bi ta zeleni dogovor požrl ves denar in bi za ostale stvari zmanjkalo denarja, kot je recimo ne, za zdravstvo ali pa za pokojnine. To vprašanje se mi zdi tako, na nek način nesmiselno, ker kaj je vzdržen zeleni dogovor? Če bomo videli, da financ primankuje in bomo mogli še več dati, zato imamo finančne mehanizme tudi v Evropski uniji, to je isto kot, če vam povem, gledajte, denar in finance smo si ljudje izmislili in denar mora služiti nam. To je isto, če zdaj jaz vprašam, ali je onesnaževanje okolja vzdržno. Torej, dejmo na zelenem dogovoru delati konkretne premike, ker na koncu bomo prišli do tega, da bomo zeleni dogovor pustili za seboj. Breme tega pa nekakor ne smejo nositi ljudje. Torej, treba je najti kohezijo, treba je najti med ljudmi in institucijami tudi nek načelni dogovor, v kakšno se gre, da ljudje ne bodo trpeli zaradi tega zelenega dogovora. Ampak denar za zeleni dogovor mora biti. Preprosto. Hvala lepa. Gospod Bogovič, vi ste bili v Evropskem parlamentu dejansko tudi nekako zraven, ko se je ta zeleni dogovor sprejemal, pa morda kako vi gledate na to finančno vzdržnost teh, vseh teh ukrepov, ki so predvideni? Vete, znan je podatek, da bo 10-15% sredstev za zeleni dogovor javnih sredstev, vse ostalo, 85-90% bomo morali priskrbeti ljudje in pa gospodarstvo. Sam sem tudi že naredil izolacijo na hiši, tudi sončno elektrarno sem postavil. Ni tako poceni in vsak si tega ne more privoščiti in zato moramo pomagati predvsem tistim, ki ne morejo. Znači pa mi moramo iti tudi doma k konkretnim ukrepom. Sam sem bil župan v Krškem, ko smo zgradili hidroelektrarne na reki Savi, preprečili poplave, bili preventivni v tem delu in to imamo zdaj zeleno energijo. Čim prej moramo začeti z gradnjo jedrske elektrarne, da bo gospodarstvo lahko s konkurenčnimi cenami energije prosperiralo. Omogočiti izkoristek lesne biomase, ki je naš naravn vir, ne pa ovirati in pa preprečevati te zadeve. Tako da mi moramo v teh velikih idej, floskul, ideologije priti v konkretne ukrepe, ki jih lahko z rokami zagrabimo. In tu si veliko krat tako v Evropi kot doma mečemo polena pod noge in to moramo spremeniti. Hvala lepa. Gospod Kangler, menite, da so ljudje toliko finančno zmožni, da bi lahko tudi sami finančno sodelovali pri implementaciji tega zelenega dogovora? Da, nekateri so, nekateri pa tudi niso. To je problem slovenskega gospodarstva in evropskega in o tem danes govorimo. Naprimer, za Slovenijo je zelo pomembno, da smo neto prejemniki, zaenkrat ne plačujemo več, kot dobimo in to je pomembno, da ta denar, ki ga dobimo za Evropske unije, predvsem vlada in seveda ministerstvo, pripeljamo do tistih, ki so nujno potrebni, da bodo lahko lažje prišli na zeleni prehod. Tu gre predvsem za tri sklade, sklad za kohezijo, regionalni razvoj in sklad za kmetijstvo in podeželje. Jaz mislim, da so to tile tri sklade eni najbolj pomembni, ker lahko največ slovenskemu gozdarstvu, predvsem pa gospodarstvu in slovenskim državam pomagajo. Da pa lahko mi ta denar, ki ga dobimo kot neto plačniki, počrpamo, pa mora vlada slediti na kakšen način ga lahko počrpajo. Hvala to je največji problem. Hvala lepa. Bo vlada sledila tem načrtom? Mi smo v obdobju 14-20 100% počrpali 3,4 milijarde. Ampak veliko resnice o tem, kar je bilo povedano. Če nekdo, ki vloži v toplotno črpalko 15.000 evrov, dobi povrnjeno samo 2.000 evrov, potem si marsikdo tega ne more privoščiti. Sam sem pripričan, da bi bilo potrebno veliko bolj subvencionirati to vrste investicije, pa še nekaj, energetska sanacija stavb v javni lasti, ko sem jaz bil župan, je 49% subvencioniranja. To je premalo.
bistvu te stopnje subvencioniran, ki so pa omejene zaradi evropskih pravil, ki jih je potrebno spremeniti, je potrebno dvigniti do te mere, da se bo ljudem enostavno splačalo in da bodo zmogli iti tudi individualno v zelen prehod. Hvala lepa, gospod Jevšek. Torej, četrto vprašanje smo rešili, sedaj pa pride spet eno vprašanje z da ali z ne, oziroma z kratkim vašim odgovorom, z venem stavku. Torej, pogovarjali smo se o temu doseganju podnebnih ciljev, a ste tudi sami pripravljeni se sami nekako aktivirati in tudi sami kaj prispevati k doseganju teh podnebnih ciljev, pa bi gospod Grah z vami začel, vi ste mlajša generacija. Kaj bi vi naredili, da bi sami naredili, da bi se ti cilji čim prej dosegli? Pa bom izhajal iz sebe, ker mislim, da živim vzorno temu. Namreč 365 dni na leto, ne glede na vreme, se z mojim ponijem vozim v službo, medtem ko se na sejo mestnega sveta mestne občine Murska Sobota peljem za van to go-em, torej z električnim car sharing avtom. Tako da to je nek korak in mislim, da bi vsak pri sebi lahko začel, in tako bomo lahko dosegli potem minimalni cilj in mogoče koga tudi prepričali, da dela isto. Hvala lepa. Gospod Bogovič. Kot sem že omenil, hišo sem izoliral, sončno elektrarno nisem samo pri sebi postavil, še pri tašči, tako da se tudi dobro razumeva, kar iz tega izhaja. Zelo razmišljam tudi o vozilu, vendar pa bo potrebno tudi električno vozilo, vendar je potrebno po boljši infrastrukturi. Ne živim v mestu in tam, kjer so hribovska območja in pa podeželje, je pomankanje te infrastrukture neka ovira in na ogrevanju prometu pa porabimo 70% energije in tu lahko tudi največ prihranimo. Hvala lepa. Gospod Kangler, vi mislim, da ste se tudi en čas nekaj s kmetovanjem ukvarjali. Imate tudi kakšne pametne, bom rekel, ideje za gledalke in gledalce, na kak način se morda na kmetiji držati teh podnebnih ciljev? Traktor zaenkrat, če ne gre na elektriko, drugače se pa obnašam samo skrbno, glede prireje mesa, povrtnine, vodne vire, zagotovil, da imamo 3 vodne vire v rezervi, izolacijo hiše, elektrike nimam, imam pa, ni še pa zgrajena vetrnica, ki bo dala. Na biomaso tudi kurite? Na biomaso, na les kurim, no, biomaso da, kurim na biomaso, les. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Jevšek, še vaš doprinos k doseganju podnebnih ciljev? Individualno imam energetsko varčno hišo, kot minister pa smo na naše ministrstvo pravzaprav nabavili v 2 letih 4 električna vozila, električna kolesa in še kar je najpomembnejše, v Mariboru smo prejšnji mesec odprli pisarno, kjer bo delalo 64 sodelavk in sodelavcev iz štajerskega, koroškega, pomurskega konca, ki se jim ne bo treba voziti v Ljubljano in zaradi tega ne bodo onesnaževali okolje z svojimi osebnimi vozili. Solato imate z vrta ali z trgovine? 2 vrta imamo, enega doma, enega pa ob vikendici in smo, kar se solati tiče, in paradižnika in še česa drugega samoskrbni. Hvala lepa. Vi, gospod Belhar, vi ste zeleni, koliko ste samo preskrbni, imate kakje rastlinjak, kakje vrt, kakje podobne stvari? Jaz živim v malem mestu in živim v bloku. In to, da živim v bloku na mestu hiši, je izjemno ekološko. To je najbolj ekološki način bivanja in ta blok je izoliran. V službo v glavnem hodim in trmasto se vozim s kolesom, kamor se le da. Kupujem lokalno hrano, bom pa rekel še to. To, kar naredimo kot posamezniki, šteje zelo malo. Moramo, ampak šteje malo. Šteje sistem, šteje tisto, kar naredimo vsi skupaj in štelo bo tisto, kar naredi industrija. Hvala lepa, gospod Belhar. Zdaj pa gremo spet na naslednje vprašanje, glede financ, pa bo to za vas, gospod Grah. To je sicer že bilo glede neto, da smo neto prejemnik iz Evropske unije teh sredstev, to je bilo že prej omenjeno, pa je tu vprašanje, ali je v Sloveniji v interesu, da postane neto plačnica v Evropski uniji? Gremo spet k resnim temam. Tako je, kar se tiče neto plačnice, če postanemo neto plačnica, ne vidim noben problem, ker to pomeni, da nas takoj vrže v koš bolj razvitih evropskih držav. Je res, da to pomeni, da določena kohezijska sredstva ne bomo mogli več črpati, je pa po drugi strani res, da lahko evropska centralizirana sredstva
dobivamo. Ne? Tako da je spet pomembno bolj, kako bo država sama uspešna pri tem črpanju. Če se to zgodi, moramo vedeti, da vzhodna in zahodna Slovenija sta različno razviti. Torej bo toliko več odgovornosti padlo na Ljubljano, da bo ustrezno tudi razporejala sredstva oziroma da jih bomo pravilno izkoristili. Je pa tu še en pomemben segment. Če postaneš EU plačnica, pomeni, da si tudi bolj solidaren do tisti, ki so EU tisti, ki sprejemajo denar. Tako da jaz tu ne vidim problema. Bodo pa druge postale toliko bolj razvite, mi se bomo pa svojo razvojno podpeljali. A imamo mi toliko v rezervi, da lahko druge financiramo? Ja, to je evropski standard. Torej, če padeš v EU plačnico, ne vem, če lahko si kar koli drugo spremeniš. Ne vem, ali bi želeli biti EU manj razviti? EU standard se v naši denarnicah ravno ne vidi več. Mogoče ne pri vseh. Ja. Hvala lepa. Gospod Bogovič, kaj je zdaj v Sloveniji? Slovenija je v interesu, da postane neto plačnica? Bom začel odgovor na takšen način. Na Siciliji najbolj slavijo takrat, ko ugotovijo, da so še vedno izpod 75% in bodo še naprej neto prejemniki z največjim obsegom. Jaz ne pristajam na to logiko. Sam bi rad videl, da bi bila Slovenija čim prej iznad 100% poprečja Evropske unije, takrat postaneš tudi neto plačnik. In po drugi strani pa moramo vedeti, da recimo v Sloveniji danes zaradi uspešnega gospodarstva in našega izvoza in tega, da smo del skupnega evropskega trga, 8-krat več profitiramo kot iz evropskih sredstev. Biti v Evropski uniji ne pomeni, da boš samo prejemal sredstva, ko si dovolj razviti, jih plačuješ. Upam, da bomo se hitreje razvijali kot ostali, da bomo lahko plačevali in je pa ta mehanizem solidarnosti. Recimo, Nizozemci dobijo pol toliko, kot plačajo v Evropsko unijo, na drugi strani pa Bolgari kot najmanj razviti dobijo 5-krat več. To so z Moniko Kirbiš-Rojs lepo opisala v knjigi o kohezijskih sredstev in cilj nam je čim prej tudi s pomočjo kohezijskih sredstev Evropo, Slovenijo razviti nad evropsko poprečje. Hvala lepa. Gospod Kangler, eden izmed glavnih argumentov, ko smo vstopali v Evropsko unijo, je bil ta, da bomo neto prejemniki. Menite, da je to dobro, da se spremeni, da bomo tisti, ki bomo dajali denar na mesto, da bi ga prejeli? No, pomembno je povedati to, da smo takrat Slovenijo tudi razdelili na dve kohezijske regije, vzhodno in zahodno, se pravi Belo krajino preko Novega mesta, Celja, Maribora, celo Štajersko in Prekmurje, Koroško, to je vzhodna kohezijska regija. Žalostno pa je bilo to, da mi nismo bili deležni takšne pozornosti, zato ker smo bili v začetku pod 75%, kot pa zahodna, ki je bila dvakrat bolj razvita, se pravi Ljubljana in okolica. In to se še danes dogaja, da oni več počrpajo denarja, več se ga namenja iz evropskih sredstev, kot pa tistim, ki so manj razviti. Zato na nek način zagovarjam, da je to potrebno neto biti prejemnik v tem danem trenutku in tudi strinjam se s kolegom Bogovičem, da ko bomo pa prišli na 100 in prek, bo v redu. Verjetno bo pa kolega Jevšek, ki je minister, povedal, zakaj nimamo pokrajin, čeprav je državni svet že v prejšnjem mandatu sprejel odločitev, pa pozval državni zbor, kdaj bo šel z zakonom za pokrajine v državni zbor. Hvala lepa, gospod Kangler. Gospod Jevšek, kako kaže, še bomo kar nekaj časa neto prejemniki ali bomo neto plačniki? Kako kaj kaže statistika, cifre in podobno? Še par dni pa bomo praznovali 20. obletnico vstopa v Evropsko unijo. Pred 20 leti smo imeli 74% BDP v poprečju za Evropsko unijo, danes imamo 90% BDP na prebivalca v poprečju Evropske unije. Mi bomo še 27-34 kohezijsko obdobje neto prejemniki, ampak v teh 20 letih smo dobili 4,7 milijarde več, kot smo pa vplačali v Evropsko unijo. Gledano strateško, razvojno, seveda nam je v interesu, da smo neto plačnica, ki to pomeni stopnje razvoja, ne se pa tega bati. In ne se bati tudi širitve Evropske unije na Balkan, kajti to mora biti za slovensko gospodarstvo priložnost za zaslužek, priložnost za naša podjetja, da ponovno tam odprejo sedeže, priložnost za naše znanje, da ga tam prodajemo, za naše inovacije, da jih tam prodajemo in iz tega pravzaprav črpamo sredstva, s katerimi se bo država razvijala in s katerimi bo zagotovljen kakovostno življenje naših prebivalcev. Hvala lepa, gospod Jevšek. Gospod Belhar, še vaš pogled na to, če smo boljša neto plačnica, neto prejemnica? Jaz bi rekel, dajmo imeti pogum za to, da gremo v smer neto plačevanja. Bodimo toliko ambiciozni. Namreč,
Mislim, da na glavo največji neto plačnik je Luksemburg, kjer je minimalna plača 2100 evrov. Jaz bi rajši imel minimalno luksemburško plačo kot slovensko minimalno luksemburško plačo. Samo tam so tudi stroški večji, stanovanje so, in tako naprej. So, verjemte, ampak ljudem ostane več. Se ljudje si prizadevamo za to, da bi imeli boljše plače. Ko govorimo tudi o zelenem prehodu, se gre za to, da ne bomo bolj revni, ampak da bomo živeli v še večjem blagostanju in da bo to blagostanje vezano na predvsem na srednji razred in na nižji razred. In mene kar malo zmrazi, ko nimamo te ambicioznosti. Dajmo jo imeti. Dajmo jo imeti in pogum, da speljemo zeleni prehod. Skozi zeleni prehod se lahko zelo razvijemo, postanemo bogatejša država in postanemo neto plačniki. Tako bomo mi bolj živeli in Evropa bo bolj živela. Hvala lepa. Gospod Grah, če bi se dejansko Evropska unija širila na Zahodni Balkan in bi vzeli vse te države, menite, da bi to povzročilo, da bi, da bi toliko ta, bom rekel, takov ocent padel, da bi postali neto plačnica Slovenije? Jaz mislim, da je skoraj neizogibno, da postanemo neto plačnica po zadnjih podatkih. Je res, da smo na poprečju, tako kot je bilo rečeno, 92% poprečno GDP v Evropi. To je 20% več kot vstopu v Evropsko unijo in mislim, da je to dober pokazatelj. Seveda bi se želeli, da bi bili nad 100 in še več, vendar je treba korak po koraku. Predvsem, kar je ključno, in še enkrat ponavljam, če pride do tega, bomo morali jasno z Ljubljane določiti, kakšno bo financiranje vzhodne in zahodne regije. In Prekmurci bomo tukaj mogli biti glasni. Hvala lepa. Hvala lepa za te odgovore. Zdaj še pa eno vprašanje, da ali ne, oziroma zelo kratki odgovor. Gre pa se v smeri omejevanja zadolževanja članic Evropske unije. Namreč kar pred nekaj časom je bilo v medijih zaznati informacijo, da bi naj v naslednjem sklicu Evropskega parlamenta prišlo dejansko do te pobude, da bi, da bi članice držav Evropske unije, da bi nekako jih omejili pri njihovem zadolževanju. Pa me zanima, kakšno mnenje je glede te zadeve, vaše mnenje, ste za ali proti temu, pa morda, gospod Bogovič, vaš pogled na to. Kajte, zdaj smo imeli obdobje velikega zadolževanja, sedaj bo pa prihajalo do tega, da se bo zategnil pas. Se s tem strinjate ali ne? Glejte, gre za osnovni kriterij, kjer naj ne bi bila zadolženost posamezne države več kot je 80% bruto družbenega prihodka. Resnica je, da se je v času COVID krize in odpravljanja posledic to razrahljalo in da prihaja čas, ko bo potrebno najbrž zopet konsolidirati javne finance. Zelo vredo je bilo visoko zadolžen, ko je bila obrestna mera skoraj nič, ko te obresti narasti, postane to zelo velik problem. Zato je v okviru te finančne discipline, ki jo, če hočete, tudi vsaka država znotraj sebe pri sprejemanju proračuna določa, potrebno tudi na evropskem nivoju imeti ta okvir določen, mogoče malce manj strogo, kot je bilo to v finančni krizi, kjer se je preveč zategnilo pas, v COVID-u smo to razrahljali in mislim, da prihaja čas, ko bo potrebno te javne finance imeti v tem okviru, da bo letni primanjkljaj v ispod 3%, kar je ta drug kriterij, poleg skupne 80% zadolženosti. Gospod Kangler, ste za zategovanje pasu ali ne? Ja, sem samo zato, da se Evropska unija ne meša v finančno bilančno stanje posamezne države. Jaz mislim, da vsaka država mora imeti svojo odgovornost, ima fiskalna pravila, ki veljajo in ne sprejema odločitve v svoje države. To je na nek način tudi vmešavanje Evrope v notranjo ureditev države in moje mnenje je, da ne. Da vsaka država članica mora spoštovati pravila, fiskalna pravila, ki jih ima pač v skladu z zakonom predpisana doma. In tega se ne drži. Hvala lepa. Gospod Jevšek. Z vstopom v Evropsko unijo si je Slovenija podpisala tudi določene zaveze in mi smo že hitro pozabili trojke, ki jih je Bruselj pošiljal v Grčijo in ki so nam tudi grozile pred leti. Torej, pravila v Evropski uniji morajo biti. Jaz sem predvsem za to, da se konsolidira evropski finančni trg, ki ni konsolidiran in nasplošno, da se poenoti trg evropski kot tak. Vendar je pa tendenca, to bo gospod Bogovič lahko potrdil, da bi se v novem sklicu Evropskega parlamenta postavila pravila, ki bi bolj jačala moč
Bruslja kot centrale, temu se pa moramo upreti. Mi Slovenija moramo biti enakopravna država kot vsaka država in moramo biti suvereni tudi v Bruslju. In nikakor ne pristajati v to, da bodo v Bruslju pravzaprav diktirali vse, kar bomo počeli v Sloveniji. Hvala lepa, gospod Jevšek. Gospod Belhar, ste za to, da se dejansko naredijo meje pri zadolževanju? Seveda mora biti nekje kakšna meja, ampak ta, ki se zdaj namerava postaviti, je verjetno prestroga. Spomnimo se dveh, bom rekel, eksperimentov ali pa dveh epizod, skozi katere smo šli. Ena je bila finančna kriza z velikim omejevanjem zadolževanja in tisti ukrepi varčevanja niso dali dobrega rezultata. Medtem, ko so ohlapnejša pravila pri COVID-u prinesla dober gospodarski rezultat in kaže se, da se je vendarle treba tudi zadolževati, pri tem je pa treba se zadolževati za pametne stvari. Namreč denar za razvoj, za ta vlaganja pride prav iz zadolževanja, z drugega ne bo in države se bodo mogle zadolževati in če se bodo zadolževale za socialo, se bodo odpovedale drugim ključnim razvojnim investicijam in to se ne sme zgoditi. Gospod Belhar, hvala lepa. Gospod Grah, ste tudi za fiskalno unijo oziroma monetarno unijo, ste za obe unije? Da, bi pa vseeno tudi na to odgovoril. Pa bom kratek. Se mi zdi, da ko je gospodarska rast, je ugodna gospodarska klima, da, ko je pa čas kriz, pa preprosto ne. Hvala lepa. Torej, zdaj smo zaključili vse, obe teme, vsa vprašanja, tudi te kratka vprašanja. Sedaj pa gremo na to zaključno vašo besedo, na katero nekako vprašanje, kakšno EU si želite v prihodnosti. Vsak ima 90 sekund na razpolago, pa če smo na začetku začeli na tej strani, bi sedaj dali mlademu gospodu tudi to priložnost, da poveste svoje mnenje, torej kakšno Evropsko unijo si želite v prihodnosti. Beseda je vaša, gospod Grah, imate 90 sekund na razpolago. Hvala. Predvsem bi na začetku rad rekel, da tudi evropsko kampanjo si predvsem želim, da ne bo temeljila na strahu, da ne bo temeljila na hujskaštvu, temu, čemu smo v zadnjem času res priča. Predvsem si pa želim, da bo več mladih glasov v Evropski uniji, trenutno jih je res malo. Obenem pa kot mlad predstavnik si predvsem želim, da bo Evropska unija bolj drzna, predvsem na tistih področjih, ki nam najbolj pestijo. Eno temo, kot sem rekel, smo danes že odprli, torej zeleni dogovor, druga zadeva je pa zagotovo migrantska politika oziroma migracijski pakt. Hvala lepa. Gospod Belhar, kakšno EU si želite v prihodnosti, kako bi naj izgledala? Nekoliko bolj ambiciozno, nekoliko bolj pogumno, nekoliko bolj solidarno. Namreč še bolje treba razvijati skladno razvito Evropsko unijo. Ta Evropska unija bi po naše morala biti bolj povezana. Ena od trdnejših unij, ki si jo mi predstavljamo v prihodnosti, je energetska unija. Vedno nekje sije sonce, vedno nekje piha veter. Če bi bili energetsko bolj povezani, bi lažje uvajali obnovljive vire energije. Evropska unija bo morala imeti pogum, da hitreje izpelje ukrepe zelenega prehoda, da se bolj ambiciozno odpove fosilnim gorivom in da to postavi kot neko priložnost, ki nas lahko gospodarsko razvije. Je pa treba omeniti, da je pomembno, da Evropska unija postane tudi bolj demokratična. Namreč prepogosto se v Evropi odloča po mehanizmih, ki so sicer jasni, ampak so zelo daleč od nas volivcev. Mi, volivci, mi recimo politiki na lokalni ravni, moramo imeti večjo moč na to, kako pride do končnih odločitev v Evropi. In rabimo Evropo, ki bo imela pogumnejšo, bolj smelo zunanjo politiko. Namreč to, da mi kar naprej smo žrtve tega, kar počnejo druge supersile, ni dobro za Evropo. Mi sami se moramo postaviti na lastne noge in sami odločati o svoji usodi. Hvala lepa, gospod Belhar. Gospod Bogovič, kakšno Evropo si vi želite? Najprej treba poudariti, da smo Slovenci lahko ponosni, da smo 90. leta dobili državo in že leta 2004 vstopili v Evropsko unijo, razvili državo do dosti visokega nivoja in da uživamo te osnovne dobrine
prostega pretoka ljudi, blaga, storitev in da je to v bistvu temelj našega gospodarstva in da nam tudi ta Evropska unija daje nek okvir, kaj ti sam mislim, da bi sicer kdaj pa kdaj malce zašli, če ne bi imeli tega skupnega okvira. Zdaj, v tem času, kaj je ključno za naslednja leta, Evropejcem vrniti občutek varnosti, ali je to, če hočete, vojaška, energetska, prehranska varnost, varnost na področju zdravja, ki je bila zelo aktualna v tem mandatu, zagotoviti varnost področja migrantov, terorizma, kriminala. Švedska je ugotovila, da ima 65 do 70 tisoč organiziranih kriminalcev na svojih tleh, ker je delala napačne politike. Druga točka ključna je vrnitev konkurenčnosti gospodarstva, izhaja iz kombinacije obnovljivih virov energije in jedrske energije na energetskem področju, zagotoviti kritične surovine, ki jih ima danes, ne vem, Kitajska, Rusija v rokah, da bo imela Evropa dostop do tega, da bo lahko sešla to zeleno revolucijo, kot ji rečemo. In tretja zadeva, ohraniti evropski način življenja. Sam sem delal v Evropskem parlamentu na konceptu pametnih vasi, s čimer želimo ohraniti poseljeno podeželje in ohraniti sobivanje med mesti in podeželjem in tako bomo ohranili Evropo, najlepši kontinent, kjer živimo najlepšo, najvišjo kvaliteto življenja. Hvala lepa, gospod Bogovič. Gospod Kangler, kakšno EU si pa vi želite? Se pridružujem gospodu Bogoviča, predvsem bom pa kratek. Želim se Evropo priložnosti. Priložnosti za vse članice Evropske unije, predvsem, da bo Evropa poštena in pravična do vseh enako. In da bodo temeljne svoboščine človekove pravice na prvem mestu. Ne glede na to, kakšne si veroizpovedi ali komu pripadaš. Sam osebno bom javno povedal, da bom imel, vkolikor dobim mandat, Evropsko pisarno v Mariboru, da bodo tudi Štajerci, Prekmurci in Korošci imeli priložnost, da bodo neposredno preko Maribora povezani z Bruslom. In predvsem glede na to, da sem bil v preteklosti en mandat pa pol župan mesta Maribor, želim, da bo ta pisarna odprta tudi za nekatere evropske projekte, kjer se bodo lahko ljudje informirali o evropskih priložnostih, ki so nam takrat v tistem obdobju dani. Hvala lepa, gospod Kangler. Pa gospod Jevšek, še vaša želja, kako si želite vi Evropo v prihodnosti? Torej, močno, povezano, solidarno in varno Evropo si želim. Evropo, v kateri bi živeli vsi srečni ljudje, torej živeli srečno, mladi, srednja generacija in starejši. Evropo, v kateri pravzaprav bi bila visoka kakovost življenja, kjer bi bilo delo zopet vrednota, kjer bi bilo pošteno plačano, kjer nihče ne bi bil pozabljen, ne kmet, ne delavec, ne mala srednja podjetja, ampak bi bili enakopravno obravnavani. Evropo, kjer bi bila Evropa, in to smer se že sedaj dela, Evropa močnih regij, decentralizirano Evropo, kjer bomo tudi v Sloveniji lahko prišli do pokrajin, kjer bomo jačali pokrajine, tako finančno kot politično in poskrbeli za to, da bo bivati tam, kjer si rojen, pravica in svoboda. Hvala lepa, gospod Jevšek. Torej, dragi gospodje, za danes smo zaključili. Jaz bi se vam najlepše zahvalil za sodelovanje, za zanimivo debato in seveda še bomo kaj pripravili v tem predvolilnem času tudi kako soočenje in upam, da se boste tudi na našo vabilo odzvali. Torej, hvala lepa. Vam, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prek malih zaslonov, pa upajmo, da ste dobili danes kakšne zanimive informacije, imeli ste zanimive kandidate, dobre kandidate in upajmo, da vam bomo na ta način, oziroma da smo vam na ta način tudi olajšali odločitev, koga boste 9. junija obkrožili na evropskih volitvah. Drugače pa hvala za pozornost in nasvidenje.